Spoštovane, lep pozdrav. Lepo vas pozdravljam na ta večer, ko smo slovenski etnologi in hrvaški etnologi oziroma udeleženci 17 sporednih na slovensko in hrvaško etnologijo že opravili naš prvi dan srečanja posveta in seveda kot zaključek pa je tukaj še razstava, ki je prišla k nam iz drugega konca obmejnega območja, se pravi iz Istre, dajmo reči, iz Istre, in ima tak pomenljiv naslov Na vrtu nevidnih. Avtorji so štirje, Roberta Altin, Giuseppe Grimaldi, Alessandro Monsuti in z nami je soavtorica Katja Hrobat-Virlože. Je prav, ne? In bo ona predstavila v bistvu ta projekt in to razstavo. Na moji desni je pa tudi doktorica Tanja Roženberger, predsednica Slovenskega etnološkega društva, nekako glavnega organizatorja vzporednic, pa jo bom potem prosila, da bo še kakšno besedo povedala. Namreč vzporednice med slovensko in hrvaško etnologijo so v bistvu bienalni dogodek, razen če se kje vmes zgodi, in vsake 2 leti gosti mi. Ampak vrnimo se k vrtu nevidnih in lepo prosim Katjo, da nam predstavi, kaj gledamo oziroma kaj smo vstopili in kako naj nas ta razstava tudi nagovori. Jaz mislim, da tudi to pomembno. Ja, sem že prej dosti govorila, tako da sem pa pozabila povedati odhod naslov Na vrtu nevidnih. Torej, kot sem že prej rekla, je bila velika dilema, ko smo postavili koncept razstave, kako naj jo zastavimo. Ali edukacijsko, ali da deluje na emotivni ravni, ker je razstava namenjena predvsem ozaveščanju ljudi, ki živijo v okolju, kjer hodijo drugi ljudje mimo, in je vlada precej nelagodnih občutkov ali strahu. Nismo želeli teh ljudi odbiti, ampak pritegniti z nečim in zato smo si rekli, da bomo jih učili, ne bomo jih podučevali, ampak bomo poskušali samo zbuditi njihovo čustvo. Na vrtu nevidnih pa zato, zaradi tega, ker te ljudje, torej migranti, hodijo ves čas mimo nas, torej hodijo v naš prostor, skozi naše vrtove, skozi naš prostor, ampak mi jih vztrajno gledamo stran, tudi če so predmeti pred nami, tudi če se sprehajamo mimo teh predmetov v naravi, ko jih vidimo, jemljemo, percepiramo kot smeti, se delamo, da jih ni. Torej, zato smo imenovali Na vrtu nevidnih. In glavno vprašanje te razstave je, zakaj jih nočemo videti. To je koncept razstave. In ja, želela bi, če boste pustili vaše občutke, vaše mišljenje ob teh predmetih, nas bo veselilo. Je pa res namenjena ozaveščanju in v bistvu zmanjšanju teh nelagodnih občutkov, ker večina ljudi, ki hodi po naravi in vsak dan srečuje ljudi in videva njihove predmete, jih jemlje kot ekološki problem. Medtem, ko ta ekološki problem postavimo v razstavni prostor, postanejo predmeti pomena. In ko ljudje vidijo zdravila, ko vidijo plišasto igračko, ravnilo, zvezek, ljudi gane, ker se zavedajo, da bi to lahko bili oni, da so to ljudje isto kot smo mi, da smo vsi ljudje, eni smo na poti, eni mogoče še bodo, eni še bomo, eni smo tu, tako da je ena taka identifikacija. Mogoče samo še to povem, ker večina ne ve, ker tukaj so predmeti zgoraj postavljeni, tu so pa kot neki vitrini. Na nek način smo želeli posebej ločiti predmete, ki so duhovnega, religioznega pomena. Zato smo pa, ker je molilna proga, amulet pa ta molilna. Tako da hvala muzeju, da je bil toliko drzen in pogumen, da nas je povabil in upam, da bo razstava spodbudila kakšno refleksijo. Hvala lepa. Hvala lepa.
lepa, Katja. Prosim pa še Tanja tebe, da en tak tvoj pogled, ne, tudi na to, kaj smo not počeli in kako je to povezano tudi še s tem dogodkom oziroma z razstavo, ki bo pri nas gostovala do 15.10., potem pa gre v Ženevo, če sem prav razumela, in ima prav naslov Potujoča razstava, kar mogoče za nek muzeološki koncept ni ime, ampak seveda je zdaj to neka druga zgodba, ne, oziroma tudi kot vidite, predmeti niso urejeni po muzeoloških standardih, ne, mi bi marsikaj očistili in tako naprej, konzervirali saj, tako da se mi zdi, da je tudi v tem kontekstu zelo dobro, da pride do neke komunikacije tudi med eno in drugo stroko, med znanostjo in stroko, mogoče ne, med neko akcijo in med nekim predmetenim spominom, ki ga pa recimo mi želimo ohranjati, ne, ker je vsaka zgodba pomembna in tudi ta sodobnost je izjemno pomembna. Ampak mislim, da si ti večja strokovnjakinja za področje, jaz tako sem zdaj malo kar povedala, pa te prosim, no, še tebe. Mogoče samo tako, no, da rečem, da je za nami ta prvi dan 17 vzporednic pod našo temo mobilno, medmejna, če sledi čezmejne mobilnosti, da smo mogoče malo trujni, ampak da je dejansko zelo, zelo zanimiv dan. Jaz se zahvaljujem vsem referentom za vse te diskurze, ki ste jih podprli. Sicer smo imeli nekaj malega časa še za diskusijo, jaz verjamem, da vprašanje je zelo veliko, tudi razmišljanje veliko, verjamem to, da ne bomo ravno lahko spali, ampak ravno to mislim, da je naše poslanstvo, ne? Da govorimo o tem, da razmišljamo in da posredujemo naprej. In ni lepšega zaključka tazga dneva, polnega enih takih referatov kot ta razstava. Tako da jaz bi se zahvalila tudi za to razstavo, da se mi je čudovit koncept, bi se mi čudovito sporočilo, tako da verjamem, da bo to tukaj našla svoj odmev in da bo pač se reflektiral tudi v vseh teh krajih, kjer potuje. Je pa zanimivo to moje vprašanje, kaj sem dala, kam bojo potem ti predmeti kot neki predmeti spomina na te dogodke, na te situacije pravzaprav prišli in bi bilo prav, da dobijo potem tudi en tak poseben status, potem tudi neko tako posebno skrbstvo. Tako da hvala še enkrat in čestitke za to razstavo, tebi in vsem avtorjem. In razstava je odprta in zaključimo s tem dnevom. Te svoje vtise. Kot rečeno, bo razstava pri nas do 15.10. Imamo kar nekaj različnih dogodkov, tudi neki skupine javljenih, tako da bomo skušali tudi mi komunicirati na ta način, kot ti nam ga predstavlja. V Brežicah potekajo že 17. vzporednice med slovensko in hrvaško etnologijo, ki so v organizaciji Slovenskega etnološkega društva in pa Hrvaškega etnološkega društva. Vedno znova razgrinjamo različne tematike o življenju in prostorih, o meji, o interpretaciji meja, o mobilnosti ljudi, predmetov in ta razstava, ki jo otvarjamo, pravzaprav ob zaključku našega prvega dneva je en tak dokaz, na kakšne vse načine lahko razumevamo sodobne migracije. Nosilna tema je čezmejna mobilnost, torej govorimo ne samo o migracijah, temveč o različnih premikih, gibanjih ljudi in kaj vse pravzaprav to povzroča, kaj jih žene, kakšne so posledice, v kakšnih sredinah, kakšne so priložnosti tovrstnih premikov in podobno. Celotna tema je bila razdeljena v 4 podtematske sklope. Med drugim smo odprli tudi tematiko digitalnih mobilnosti in pa tematiko gibanja nečloveških živih bitij, se pravi in živali, rastlin, mikrobov. Udeleženci so v glavnem članice in člani Slovenskega etnološkega društva in pa Hrvaškega etnološkega društva, se pravi, to so kolegice in kolegi iz Hrvaške in pa iz Slovenije, hkrati pa je tudi bila članica iz Inštituta za etnologijo iz Srbije, ker sodeluje v enem izmed skupnih projektov. Udeležilo se nas je 40
Nekateri so pa tudi tako predvsem aktivni referenti, nekateri so pa tudi se samo pridružili kot slušatelji.